Ej, folk, nekaj časa nazaj sem vas na Instagramu vprašal, če bi radi videli, kako sestavim čim bolj budget gaming komp. In velika večina vas je rekla, oja. Tako da, to je nekako namen današnjega videa, da poskusim spraviti skupaj čim bolj poceni gamerski komp kot mi rata. A ja, pri tem pa me je tudi zanimalo, za koliko vi mislite, da lahko sestavim skupaj ta komp. In večina vas je mislila, da bi prišel nekje pod 600 evrov. Res mislite, da se ne da gejmat za manj kot to? Mislim, folk, mejmo malo zaupanja. No, preden nadaljujemo z videom, je pa tu moj čudovit sponzor Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prekrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker samo med mano in vami javna omrežja niso lih super varna. Zato, ker je ameriški Netflix preprosto ful boljši od našega. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Poleg tega vas pa njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Za izkoristiti njihovo ekskluzivno ponudbo in dobiti dodatne 3 mesece brezplačno, pa preprosto uporabite mojo kodo oziroma kliknite na link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da z njim komod založite tako sebe kot celotno svojo družino. Tako da obvezno preizkusite Surfshark, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam v roku 30 dni povrnejo celotno kupnino. Pač, res nimate kaj izgubiti. Ok, to je to, zdaj pa pejmo nazaj na video. Prvo moramo malo premisliti, kaj rabimo. In sicer, en soliden procesor. Sicer procesor ni glavna stvar pri gejmanju, ampak če je preveč švoh, nam lahko bottlenecka sistem. Kar pomeni, da ne moremo v celoti izkoristiti ostalih komponent in torej mečemo stran denar, kar v tem videu totalno ni dopustno. Tukaj smo, da prišparamo denar, ne pa da z njim razmetavamo. Potem rabimo RAM in sicer vsaj 8 GB. Manj kot toliko in bo res kar problem, karkoli poganjati. Pa idealno ga hočete v 2 kosih, ker tako bo deloval hitreje. Potem disk. Če bi imeli malo več denarja, bi tukaj vzeli kakšno hitro M2 varianto z vsaj 0,5 TB prostora, ampak žal ga nimamo, tako da bomo res šparali na disku in vzeli samo nek SSD, samo da je, ker kjerikoli SSD bo ful hitrejši od navadnega HDD diska. In na srečo so trenutno tej diski bolj poceni kot štosi na nos od Vida Valiča, tako da ne bi smeli imeti preveč problemov. Potem matična plošča. Tle iskreno ne bom preveč kompliciral. Če vse komponente pašejo gor, pol je dovolj dobra za ta build. Naslednji korak, napajalnik. Nekaj poceni in dovolj močnega, da vse poganja. In nekako glavna stvar pri tem buildu, za katero bomo verjetno tudi zapravili največ keša, grafična kartica. To je za igrat igrice daleč najbolj pomembna komponenta in tle ne bomo šparali. Mislim, okej, bomo šparali, ampak manj kot pri ostalih zadevah. Zdaj, idealno bi tle zdraven imeli tudi ohišje, ampak iskreno povedano, če lahko prišparam par evrov brez da ga vzamem, bo pač vse skupaj na odprtem. Za namene tega videa bo cool. In to je to, zdaj vemo, kaj rabimo, tako da gremo na lov. To je najbolj poceni gamerski komp, ki sem ga našel na Mimo vrste in za 666 evrov boste z njim lahko dobili ocenjenih 75 frame na sekundo. In to je razlog, zakaj ne kupujemo vnaprej sestavljenih kompov. Ker so kakec. To sem jaz sestavil na hitro za podoben cache in na tem kompu lahko pričakujemo za 50 evrov manj ful več frame na sekundo. Zdaj lahko vidite, zakaj je tisti na Mimo vrste stal 666 evrov, ker tak komp sodi v peku. Če gremo pa pogledat na strani z rabljenimi kompi, dobimo pa še bolj poceni računalnike s solidnimi FPS-ji, ampak po moje, če se res potrudimo, lahko pridemo skozi še bolj poceni. Na koncu sem se odločil za ta računalnik za mojo osnovo, ker ima vse, kar rabim. Soliden procesor, 8 GB RAM-a in plac, kamor utaknit grafično. Pisal sem tipu, se zmenil, se ustavil tam pred njemu enkrat, ko sem bil na poti proti Ljubljani in to je to. Imamo nek osnoven komp za 70 evrov. Tukaj sem komaj med editiranjem opazil, da rečem 70 evrov, ampak na sliki pa piše 50 evrov. Tako da,
Zdaj razmišljam, če sem jaz slučajno se dobil s človekom za komp in sem mu rekel, koliko je bilo 70 evrov, ne? In on, ja, 70 evrov. Nisem 100% da se je to zgodilo, ampak ti tip, ki si mi prodal komp, če sem slučajno ti na mesto 50 evrov, kot je v resnici stal, dal 70 evrov, vrni mi mojih 20 evrov! Seveda pa ta reč zaenkrat niti približno ni sposobna gejmanja. Ok. Skočim ven. Wow, frame rate je 12. O moj bog. Frame rate, pod 10 je pa, o moj bog. Frame rate je konstantno pod 10. O Jezus, to je grozno. To je tako zelo grozno. Zato bomo pa nujno rabili novo grafično, ker ta trenutno je integrirana. In gremo spet na lov. Ok, tle bom malo skrajšal, ker to je res full trajalo. S par ljudmi sem se menil, ampak ali niso hoteli pošiljati po pošti, ali so že prodali, ali niso odgovarjali. Tako da sem že malo obupal, če mi bo sploh ratalo ali ne, ampak pol sem se pa spomnil. Ej, kaj če probam še na Facebook Marketplaceu? In dejansko sem gor našel kar ene par primernih grafičnih kartic, še nižjimi cenami kot na Bolhi. Žal so bile tudi sposobnosti komuniciranja nekoliko nižje, ampak ok. Na koncu mi je uspelo najti nekoga, ki je imel točno takšno grafično kartico, kot sem jo jaz rabil, in še iz obale je bil. Edino, tukaj pa se je pojavil malo nepričakovan problem, tip je bil fen. To pa je bil problem, ker zdaj mi je začel ponujati ful bolj ugodno ceno za mi narediti uslugo, ampak to pa čisto poruši poanto tega videa. In ko sem mu napisal, da nočem, da mi niža ceno, samo ker sem to jaz, je on razumel, da hočem nižjo ceno in mi je še dodatno znižal. Ampak pol sem mu nekako uspel razložiti, da nočem nižje cene, ampak realno, tako kot bi jo dal kar nekomu, ki ga ne pozna, ker dela meni video. In na koncu smo se uspeli zmeniti za 50 evrov. To se mi zdi drugače še vedno ful poceni za GTX 1060 6 GB rama, ampak on mi je zagotovil, da za toliko denarja bi jo dal komorkoli, tako da smo se zmenili in se dobili. In še nekaj malega spili. Tako da nakup grafične kartice opravljen. Torej, zdaj imamo vse, kar rabimo, ne? Ne. Ker zdaj, nažalost, napajalnik, ki je not v tem kompu, niti približno ni dovolj močen, da bi lahko poganjal to grafično. Tako da sem šel spet na internet in tam našel enega tipa, ki je prodajal 550W napajalnik za 15 evrov. Super, to bi moglo biti čisto dovolj za to mojo grafično. Tako da sem se kar usedel v avto in se direkt odpeljal do tipa in še isti dan sem imel ta napajalnik. Zdaj pa res imamo vse komponente, ki jih rabimo za ta moj nov gamerski komp, tako da gremo ga sestaviti. Evo, nove komponente so kupljene, tako da čas je za nadgradnjo tega kompa. Prvo moramo vzeti ven napajalnik. To se ni tako, da se ga odpoveže od povsod, kjer je povezan, kar je povsod. Ful mi je všeč, kako SSD disk je bil kratko vržen not, niti biti je, niti nič. Samo tle prosto gibljiv not. Tako, stari, grozno prašni napajalnik je zunaj, čas je zadati novega notri. Lihkar sem opazil, da nov napajalnik je bistveno večji od starega. Tako da, se je to postalo notri, ne? Nisem kupil prevelik napajalnik. Ok, še dobro, zgleda stoji. In čas je prišel zadati notri grafično kartico. Grafična kartica je bila uspešno utaknjena not v komp. Šestpinski konektor je povezan, notri v modri luknje, ja, luknje, tako ste mu reče, profesionalno noč niste vedeli. Ok, to bi moglo biti več ali manj to, ta stvar bi moglo biti, aja, še disk sem se vklopiti. Kar tam je, glede, kar sredi kompa. Edini problem, zdaj so vsi te kabli, viška, ki so stali in mi hočejo iti v ventilator od procesorja, kar definitivno ne bi bilo dobro za procesor, ampak zato imamo na srečo eno zelo enostavno rešitev, elastika. Sem rekel, da to bo budget build. Ok, folk, trenutek resnice. Komp je priklopljen na vse, kar rabi biti priklopljen. Ali se bo užgal? Ja! Dela! Ekran se še ni užgal zaenkrat, to je malo slab znak glede naše kartice. Ama ne, samo vklopit sem ga pozabil, ni bil užgan. Ok, folk,
tvar dela! In čas je prišel še za testirati igrice, tako da sem pognal v Fortnite in mi je krešal. Ops, kom se je kar ugasnil brez razloga, to... Ne vem, če ste tudi vi diplomirani inženirji računalništva, ampak to ni najboljši znak. Kar pa to je, je pa dobra učna prilika za vas. Torej, kaj vi mislite? Kaj bi lahko bilo tukaj narobe? Kar malo počakal, da premislite in sami pri sebi odgovorite, kaj bi lahko bilo narobe. No, moj zaključek je bil, da tukaj ali nekaj ne štima z grafično, ali pa z napajalnikom. Glede na to, da je računalnik prej delal, preden sem menjal te dve komponente, bi nekako sklepal, da je problem v njih. In sem šel malo analizirati situacijo. Najprej sem šel testirati grafično, če se slučajno segreva in se ni. Test sem pognal brez težav in temperatura je bila konstantno nekje okoli 80 stopinj, kar je v redu za grafično. Mislim, malenkost toplo mogoče, ampak v redu. Torej, če ni grafična, je verjetno napajalnik. Ampak tle me je malo začudlo, ker če se je ugasnil med igrico, potem zakaj se ni ugasnil tudi med tem testom? Pač, napište v komentar, če se komu sanja, ker meni se ne. V glavnem sem klical tipa, ki mi je prodal ta napajalnik in je rekel, da ja, ta napajalnik je preveč poceni za to grafično. Čeprav 550 W bi moglo biti več kot dovolj za tako grafično, žal tej poceni napajalniki nimajo vedno najboljšega izkoristka, tako da lahko pride do težav. Ampak je rekel, če pridem do njega, ni panike, mi ga zamenja za boljšega z doplačilom. In glede na to, da je bilo doplačilo 5 evrov, sem rekel, okej, gremo. In tle moram tega fanta res pohvaliti, ker ne samo, da mi je menjal napajalnik, ki ni bil cool, ampak še par testov smo pognali pri njemu, da vidimo, če je vse v redu stanovim. Tako da res en velik shoutout trgovini R3A, res dobra izkušnja. Imel sem torej nov napajalnik, spet sem pognal igrice in so delale! Evo, to je PUBG na high nastavitvah. Kot vidite, poprečno dosegamo nekaj čez 60 FPS-ev. Potem to je Forkknife na high, tle kot vidite tudi dobivam nekaj okoli 60 FPS-ev, povprečno, malo več, malo manj. In Valorant pa itak nima veze, na čemu igraš, ker dobiš tako nore FPS-e, s tako easy opremo, da ne, to bi lahko igraš na krompirju ali nekaj. To lahko igraš na hladilniku. Uspelo mi je torej sestaviti to, kar sem si zadal in končna cena mojega novega gaming setupa je... 70 evrov za procesor, matično, RAM in ohišje, 50 evrov grafična in 20 evrov napajalnik. Skupaj 140 evrov za komp, kjer se dejansko da solidno gamat. In ironično je bila taka cena najmanj glasovana opcija v moji anketi. Samo 4% vas je zadelo, koliko me bo ta komp prišel stat. Vsi ostali ste imeli ali ful premalo, ali pa ful preveč zaupanja vame. Tako da, če še koga zanima sestaviti poceni gamerski komp, se da. Malo je sicer dela s tem, da najdeš vse komponente, ki jih rabiš, ampak po drugi strani, kaj ni to lihta zabaven del? In to je to za ta video. Lahko ga lajkate, če vam je bil zanimiv in poučen. In mi napišite v komentarje, če se vam zdi, da sem kje naredil napako s čim, kar sem kupil. Pa seveda, ne pozabiti preizkusiti Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!